Pozdravljeni še že v novem Tehnopark Celje klubu. Tudi tokrat izjemna gosta, tako da se zelo veselim pogovora. Eva Kraš in Primož Jovanovič. No, pa kot je v navadi, mečken kratkega uvoda, sicer jih bomo pa spoznali čez cel pogovor. Mlad Primož Jovanovič je sledil svojemu starejšemu bratu na ajdovsko letališče, se vpisal na tečaj za jadralnega pilota in se zastrupil z letenjem. Po šolanju na letalski akademiji v Phoenixu v Arizoni je dokončal še ljubljansko strojno fakulteto in postal poklicni pilot. S strastjo do letalske tehnologije z Evo Kraš izdelujeta unikatne izdelke z elementi pravih letal. Eva Kraš pa je poleg svoje kariere v gledališču in filmu tudi navdušena pilotka jadralnega letala. Letenje ji predstavlja pomemben način sprostitve in osebnega izziva, kar je v skladu z njenim iskanjem notranjega miru in povezanosti z naravo. Jadralno letenje jo je očaralo s svojo zahtevnostjo in spokojnostjo, saj združuje tehnično preciznost in lepoto gibanja skozi zračne tokove, kar je izjemno skladno z njenim življenjskim pristopom k iskanju ravnotežja in harmonije. Pa si bom dovolila še en citat iz knjige Galeb, ki jo vsem priporočamo. Večini galebov se ne zdi vredno o letenju naučiti kaj več kot najbolj preproste stvari. Kako priti z obale, do hrane in kako nazaj. Za večino galebov ni pomembno letenje, ampak hrana. Za tega galeba pa ni bila pomembna hrana, ampak letenje. Jonathan Livingstone, galeb je bolj kot karkoli drugega ljubil letenje. Kar vsekakor velja tudi za današnja gosta Tapeca kluba. Primož, ali jim lahko na kratko opišete svoje ozadje in kako ste se odločili za kariero pilota? Najprej dober dan. V bistvu kariera pilota je prišla kasneje skozi življenje. Ko sem se odločil oziroma ko mi je želja po letenju zvabila v domači ajdovski klub. Nisem nikoli šel z vizijo, da bom enkrat poklicni pilot, ampak sam želel sem si letenja. In jaz se spomnim še kot otrok, sicer so mi govorili v osnovni šoli, sošolci, da sem stalno govoril, da bom pilot po poklicu, ampak to je bila neka, po moje, želja kot od vseh otrok, kaj boš, ko boš velik, bom nogometaš, bom astronaut, bom pilot. Tako jaz zdaj dojemam to moje razmišljanje v tistem času, ampak želja bila samo po letenju. In potem, ko sem prišel v aeroklub, sem se navdušil nad letenjem, jadralnim letenjem. In kasneje sem rekel, da bomo pravili pa še malo motorno letenje. In ko sem skozi čas preživljal cele dneve poletja pomladi na letališču, sem rekel, mogoče bi pa bilo to fajn delo tudi poklicno, pa ne zaradi denarja, ampak zaradi tega, ker bi rad čim več časa preživel v tem okolju. In je tako nekako izrasla ta seme ideje o letenju kot poklicnem pilotu. Hvala. Bi pa zdaj tudi vprašala tudi vas, Eva, kako ste se odločili za šolanje, za pilotko, jadralno pilotko, kajti mi je to zelo fascinantno, ker ti ni vas veliko. Ne? Jaz v bistvu jih kot dosti poznam, nekaj pilotov že, no? Ampak pilotk pa res ne dosti. Moja ljubezen do letenja je tudi prisotna že od otroštva, samo ne kot pilotka, ampak kot potnica. In sem res ogromno svojega denarja dala v to, da sem lahko potovala daleč in pač čim više. Ne? Celo sem rekla, ne sme iti leto mimo, ne da grem jaz na letalo. Sem ogromno časa preživela na letališčih, tam iskala svoj mir, svoj zen, tudi visoko nad oblaki. Tudi moj bivši partner je bil pilot, vojaški pilot, komercialni pilot. In ko sva se s Primožem spoznala, to je bilo med korono,
preko najne skupne prijateljice, samo to svojo zgodbo povedala, ne, kot pilotu, in me je tako vprašal, zakaj pa ti ne letiš? In meni je svet zastal. In potem je še dodal, zate bi bilo jadralno letenje perfektno. In mislim, da sem bila 2 dni kasneje upisana v tečaj letenja. Tako da v bistvu meni do tistega trenutka, ko me on to vprašal, sploh ni padlo na pamet, da je to nekaj, kar bi jaz lahko si privoščila, znala, zmogla. To se mi je zdelo samo za druge, ne za mene. Zelo spodbudno, tako da upam, da tudi kakšna mlada dekleta to slišijo, ne? Da seveda so možnosti za aviacijo tudi za dekleta, ne? Da ni to samo moška zadeva. Ne? So, v tujini je tega vedno več, pri nas mogoče malo manj, mislim, da sva jih naštela 5 profesionalnih pilotk pri nas približno. Drugače pa se zdaj vedno več mladih punc odloča za to. Aha. Tako da tam 13-14 je tudi najboljši čas za začetek, ker nimaš toliko strahov, nimaš toliko dvomov in so tudi zelo lepo podprte strani moških kolegov, tako da dobrodošle. Lepo to slišati, super. Primož, kateri so pa bili ključni trenutki, ki so vas pripeljali do teh vaših sanj, res letenja? Mislim, trenutkov in sanj je bilo več. Ni zdaj bilo sam ene sanje, da bom letel. Ko sem izpolnil te sanje, da bom letel, so se mi pojavljale nove sanje, da bi letel motorno. Potem so bile sanje, da bi se šolal v Ameriki. Potem so bile sanje po poklicni karieri v Adria Airways. Pa so bile druge sanje. Se pravi, največ teh ključnih trenutkov bi mogel razdeliti glede na vsako obdobje posebej. Prvi ključni trenutek, ki se ne bom nikoli pozabil, poti od doma v Ajdovščini pa do mojega prvega vstopa v jadralno letalo kot učenec. In še zdaj se spomnim, kot je bilo včeraj, ko sem hodil mimo stadiona NK Primorje in sem rekel, jaz sem imel načeloma sem imel malo klaustrofobije, mene zaprti prostori so me tako utesnevali in sem rekel, kako mi je zdaj tle v to kabino sedel pa šel zrak, ker nisem vedel, kako se bom počutil, ker nisem nikoli prej sedel v letalu, dokaj nisem šel kot pilot. In se spomnim, ko se je zaprla kabina in ki je motorno vlečno letalo povleklo, to jadralno letalo, mislim, strah je, res je zginil, res je bil tak čaroben dogodek in bi ta. In v celi moji karieri, odkar letim, mi je ta dogodek ostal kot najlepši trenutek, ko sem prvič poletel z letalom. Zanimivo, jaz tudi prej nikoli nisem letel, dokaj nisem se usedel kot pilot. Ja. Ne, v družini, v naši, še posebej po očetovi strani, je bilo letalstvo kar zelo močno prisotno. Od preko brata, stricov, detkov, konec konca tudi moj oče je bil padalec svoj čas. In nekako je bilo po meni naravno, da bom tudi jaz saj bil, imel priložnost videti ta del življenja, potem kako se bom odločil, pa bomo videli. V tem naslednji tak prehod je bil to, ko sem se definitivno odločil, zdaj bom pa jaz to poskušal poklicno se ukvarjati. Jaz sem imel malo tak poseben otrok. Tako, ko ste vsi piloti, ja, letalci. Ja, malo sem bil preveč živ, mislim, in sem mogel, jaz sem šolo, srednjo šolo delal po tem obdelu, malo sem se iskal in v letalstvu sem se najdel. Ne. Letalstvo je bilo tisti trenutek, ker sem končno ta višek moje energije, ki je bil v meni, to je pa po mameni strani, ker so umetniki bili doma, ne, in se pravi po očetovi strani, tehniki, inženirji, roka, po mameni strani pa ta umetnostna stran. In jaz sem imel to vse skupaj izmešano in ko sem se enkrat odločil, ko sem prišel,
ker sem vedel sploh, kaj jaz hočem. Sem vso to energijo, ki je bila ko atom izmešana v meni, fokusiral v željo, da bom pa šel v Ameriko. In ko sem se odločil, da bom pa šel v Ameriko, tudi zakaj v Ameriko, ker sem jaz delal, jaz sem to brata videl, brat je tudi pilot bil in je z njegovim najboljšim prijateljem, se spomnim, nekaj sem slišal, nekaj, da bo ta ona dva pa v Ameriki se motorno šolala. In sem jaz to bal, kakšno Amerike, kaj to je, in sem takrat ni bilo interneta, si kupoval revije in se spomnim, sem cel v Ljubljano mogel priti po Flying Magazine, ker ga ni bilo nikjer in sem pogledal, so bili tam oglasi, Flying Academy, letalska šola in mi je povleklo noter in sem potem fokusirano delal na tem, se pravi, ves denar, prislužanje šel samo v hranilnico za šolanje in se spomnim tisti čas, moji kolegi so se pogovarjali, za njih je bila denarna enota, ne vem, steklenica piva, meni je bila denarna enota ena ura letenja. Kaj bom jaz tistim, koliko je, in vse sem premiril, koliko ur bom jaz lahko odletel z neko enoto denarja. In to je bil tudi tak močen trenutek, ko sem se odločil, da bi šel v Ameriko. V Ameriko mi drugim, to je zato, ko sem hotel, to je tudi v meni bila ta malo raziskovalna želja. Jaz sem cel čas hotel videti, kako je tam čez, kako je ta iti malo ven iz domačih krajev, malo videti svet, doživeti. In mi po tej strani ni bilo žal, ne, ker sem potem tam tudi neke navade dobil, videl sem, kako je kot mlad, ne, navajen mamine hrane pa očetove vzgoje, biti sam, ne, to pa nekaj tam, pa se znajdeti. Naslednji trenutek je bil ta prehod, ko sem se odločil, da pa bom šel pa na fakulteto za strojništvo. Pa tudi ne zato, ko sem si želel, ampak zato, ker je bilo to stopnica do Adria Airways. Goj, smo, ne, ja, ni, noben od nas pilotov ni z veseljem šel na to, ta strojni fakt. Si ga nismo marili, ampak smo ga mogli. In tudi se spomnim, jaz nisem verjel, da bom daj sposoben ta fakt končati, ker je bil res zahteven. In še zdaj se spomnim mojega zadnjega izpita, fizika, ko sem ga naredil, sem rekel, jaz sem faks naredil, zdaj pa nas, ne, nisem mogel, ker nisem verjel, čakaj malo, naredil sem ga. In sem naslednja stopnica bila potem Adria Airways, ker smo se vsi tako želeli, za nas je bilo to, ne vem, kot da bi zadel na lotu milijon dolarjev, vsi in tako, ko sem prej zaradi to Ameriko mogel toliko mojih grehov nazaj šolo popravljati, pa služi denar, da sem si lahko prvošil to. Sva so mi tudi brat pa starši pomagali finančno, ker sem se malo uštel, prej sem šel gor. Tako je bil strojni faks, tak, oziroma Adria mi je bila tak motivator za ta strojni faks. In vedno v mojem življenju sem strabil neko, sem imel neki cilj, neke sanje, ko ste rekla, pot do teh sanj ni bila enostavna, ampak je bil ta motivator, je bil tako močen, da sem jaz takrat se spomnim, čez ga ni bilo ovire, preko katere ne bi šel. In v bistvu za Adrio Airways je meni, mislim, to je bilo meni to. To je, končno sem se počutil, kot da je, sem si pa izpolnil vse sanje in ker sem po mameni strani. Malo umetnika mi je čez dve leti bilo že malo dolg čas, ne, pa sem hotel še kaj zdravo, ne, in sem potem nekako prišel, da sem vodil letalsko šolo, potem, da sem si umislil ta starodobni reaktivni avion, da smo ga obnovili pa dali v zrak. Potem je prišla fotografija, potem na koncu prišlo še to izdelovanje pohištva in dekore z letalskih delov, ker očitno ne morem biti kar pri miru pa delati neko službo, ampak stalno rabim neke tako da teh nove sanj je bilo, izzivo je bilo kar nekaj. Res je treba izpostaviti, ne, da je jasen cilj, tisti, ki imamo nek jasen cilj, je res takšen močan generator, da res zmoremo potem čez takšne prepreke, ki si ne bi mislili. Ne. Mislim, da je res pomembno, da imamo neko željo in jasen cilj. Pa tudi to bi tudi izpostavila res, kako je odlična izkušnja, da gre posameznik v tujino. Ne. Tujina te res izbrusi, ne, ker tam
Ja, ni več te varnosti, katere smo mogoče vajeni v domačem okolju, in to res izbrusi karakter in tudi delovne navade, kako se pač znajdeš v svetu, tudi v tem svojem področju, ne. Mi vsi trije, ne, vidva tudi, no, ima ta izkušnjo iz tujine, tudi vi, Eva, ne, ste tudi študirali v tujini, ne, pa igralstvo, ne. Ne, pravzaprav sem pri 18 eno leto preživela v ZDA, v Kaliforniji, sem tam opravila 4. letni gimnazije, seveda sem se posvetila gledališki smeri, potem sem pa kasneje še eno leto preživela na Norveškem in se tam naučila norveškega jezika in tako naprej. Tako da imam te dve izkušnje s tujino tudi. Ja. A, celo norveški jezik, kaj je kar izziv, ne? Ja. Super, zanimivo, pohvalno. No, ste že tudi, Primož, si že omenil, da na tvoji poti ti je zelo pomagal brat, ali bil tudi kakšen mentor nekako ključnega pomena pri tvoji karieri? Jaz sem, ko si mlajši bratje, sledijo nekako starejšim bratom. Preko njega sem v bistvu sploh, tako recimo, kot Eva ni vedela, da lahko postaneš jedralni pilot, da greš na stalno aeroklub, potrkaš na vrata pa vprašaš. Tako meni tega ni bilo treba, ker sem imel to doma, ker sem to preko brata spremljal in v bistvu živel tudi malo njegovo življenje. Meni je bilo to všeč in ljudje, ki so bili, ki sem prihajal ga kdaj obiskovati na letališče, ljudje so mi bili tam všeč, fascinantni. Sem jih gledal tako kot z navdušenjem, kako zdaj vi ste take face, vi to letite, jaz bi tudi, ne. In potem je ko se ta moja želja po usposabljanju letalskem, se pravi naprej od motornega, pa potem Amerika, pa potem ta moj izlet, mu jaz pravim z Galebom, ne, mi je stal ob strani, moram priznati, je, ko je meni zmanjkalo finančnega zagona, je bil vedno res nesebično pripravljen mi pomagati in brez njega tudi dvomim, da bi bil tle, kjer sem, ne. Mati, oče, vsi okrog mene so videli, jaz mislim, da so videli to mojo ogromno željo, ker moram priznati tudi, to so meni prijatelji dostikrat govorili, da mi zavidejo ta moj jasen cilj, to moja, pa ni to jasen cilj, meni je to bila samo ogromna želja, ne, in kad eno življenje živiš, ne, in potem, če sem se kaj naučil, ne, iz tega, in to je nasvet, ki ga dam vsem, če me kdo vpraša, daj mi en nasvet, je ta, mislim, če imaš jasen cilj in ga boš izpolnil. Jaz vem, da če bi imel željo, resno željo, postati astronaut, jaz vem, da bi, ker bi naredil vse, da bi. In tako vsak ima neko jasno željo, da bi naredil, karkoli bo naredil, ampak moraš ovire, ki jih vidiš, jih sprejmeš, ampak jih ne jemlješ kot nepremagljive, ne. Mene so te ovire, recimo moja življenjska pot li zaradi tega, ker sem povedal, ker sem imel neke grehe v navednicah otroštvu, ker sem pač pustil šolo, ker sem bil, kakršen sem bil, in je ta letalstvo me je zvleklo nazaj. Moja pot ni bila avtocesta, kakor je bilo normalno, vrtce, srednje šolo, ampak je bila ten stranske poti, ki so mi vzele, ne, Garmin bi mi izračunal malo daljšo pot, ne. In zato sem jim vse malo kasneje delal, sem to srednjo šolo malo kasneje končal, na faks nisem bil glih najmlajši, tudi končal ga nisem kot najmlajši, ampak je bila pa res zanimiva in ogromno izkušnje mi je dala in enega, to, ker ljudje smo taki, ne, meni je bilo vsak stokrat rekel, ne, je tja, kaj se ti bo to in to zgodilo, ne, dokler ti ne greš, pa se ti zgodi, ne, potem šele dojameš, da je bil njihov nasvet pameten. In jaz sem tak, da pač moram sam stopiti nekam na minsko polje, da dojamem, da je tam res minsko polje. Tako da, to je to, no, v glavnem mi je pomoč, vedno mi je bil pripravljen pomagati in jaz mislim tudi zaradi tega, ker so videli, ne, koliko sem bil v otroštvu
mogoče skor poseben primer, da kako me ta strast do letenja res spravila na vednicah v pravo stran. Sem bil vedno na pravi strani, ampak sistem me pač ni dojemal kot normalnega. Ne? Ja, in sem opazila v pogovorjih s piloti, z letalci, pa tudi pač spremljam tudi kakšne iz tujine, tudi naprimer astronaute, Scott Kelly, naprimer je eden izmed mojih ljubih astronautov, ki je preživel celo leto v vesolju. Ne. To ni bil vojaški pilot, prej pilot. Ne. In tudi večinoma astronauti so v bistvu piloti in vsi zelo takih, kako bi rekla, da neukrotljivih karakterjev, zelo divjih, ne, in jih je ravno to nekako letalska, neka posebna disciplina je to, da nekako ta karakter, ali če rečem tudi ego, nekako umiri, ali kako, ali ne najdem pravega izraza, ampak mislim, da razumete, ne. In da so ravno z dosego tega cilja bom pilot tudi zmogli, tudi kakšne, tudi šole potem, ne, ker tudi niso bili glih, ravno niso me, če po domače rečem, zid sledra, ne, da pa moram neko šol sedeti pa se učiti, ne, ampak ravno s tem ciljem pa nekako se zato jaz mislim, da je zelo pomembno ustvarjati oziroma iskati potencijale v mladih, ne, da bo to tako šport, ne, da bo karkoli, zato da se te mlade pravi čas zastrupi za nekaj, da se jaz sem srednjo šolo komaj naredil, pa sem na faksu bil tako zelo dober z ocenami. Ja, zato, ker sem vedel, da sem imel motivacijo. Takrat jo nisem imel. In to se zdaj izgublja. Ne. Jaz se spomnim, v mojih časih so bili modelarski krožki. Jaz sem se udestvojal, jaz sem treniral nogom, jaz sem treniral rokomet. Ogromno stvari sem probal, prej sem videl, kaj si dejansko sploh res želim. Ne. In tle se izgubi ogromno nekih talentov, nekih znanj, ker je zdaj pač moderno, da kupiš otroku pametni telefon, pa se v bistvu že sam vzgaja, pa sam išče nekaj. Namesto da bi te stvari že prej poskušali jih usmeriti in bi tudi, sem prepričan, bil rezultat na koncu drugačen, ker je pomembno to. Da mladini tudi mečkan manjka strajnosti, ne? Da tako je mogoče prehitro kje obupajo. Ne? Pa tudi danes, ko smo res bombardirani z vsem stvarmi, ne? To si lahko, ono si lahko in se mečkan zgubijo tudi. Težko si postavijo jasen cilj, pa da so pač ustrajni pri tem. Ampak ti tudi cilja, ki ga dosežeš, ne boš toliko močno dojemal in cenil, če bo šel po avtocesti brez ovir. Ne. In je tudi to zelo važen faktor. In to sem videl tudi, recimo, kasneje, ko se je že zgodila ta generacijski preskok med, ko sem že jaz bil že v Adria Airways kapetan inštruktor, pa smo dobivali generacijo pilotov na šolenje za kopilote. Se spomnim, jaz sem še ena zadnjih generacij, ko smo v aeroklubih barvali, kosili, prali, mislim, to nam je bil, sam res je bil zraven avionu, potem pa nova generacija ni zrasla, oziroma, ne bom rekel vsi, ampak koliko sem videl, večina njih ni imela željo po letenju, tako kot smo imeli mi, pa je potem nekako naravno pot nas privedla do poklica, ampak imel sem čutek, ko pač, fajn je imeti uniformo, jaz bom pa zdaj poklicni pilot, starši so dali denar, brez nekega pretiranega truda so prišli do ta cilj in se je videla razlika in v odnosu in do želji po učenju, ne, po učenju konkretno na letalu. In je lik zaradi tega, ker je premalo to poudarjeno bilo, ne, na začetku, da se malo morajo potruditi. Ne. Res je. No pa tudi, ker smo se že pritle pogovarjali, ne, piloti, da imate kar tak bolj divji karakter, kak bi rekla, ne, ampak v letalu, ne, pa to treba kar umiriti, ne, tam pa pač ni dlih priporočljivo, da si neki frajer, ne, tako da me zanima, kako se je tudi vaš odnos do letenja skozi leta spremenil, ne, ker sigurno se je, ne. Sigurno, ne, mislim,
emocionalni odnos je še vedno isti. Ne? Ta želja, to je dosti, kad razmišljam, pa me vprašajo dosti, kako se še vedno, a se še počutiš enako. Drugačno, ampak še zmeraj enako. Ne znam, ne vem, kako to lepo verbalizirati. Letenje kot samo, niti en polet ni isti, ni enak. To je res, skoraj 10.000 ur preživetih v letalu, to je 10.000 različnih trenutkov z neko podobno vsebino. Ne. Kar se tega tiče, se pravi, še vedno je ta močna želja, da se usedem v letalo. Ne. Ja. Še posebej, če umestne, da sem bil na dopustu, recimo nekaj časa, da je že kar malo, ne, da bomo šli kaj leteti. Ne. Spremenil se je predvsem ta zrelost pa razumevanje določenih konceptov, ki so ustvarjene v letalstvu, tako imenovane checkliste, standard operations procedure, se pravi operativne procedure, varnostni postopki, bolj starejši, ko si več izkušen, ko imaš, bolj ti je jasno, zakaj so te varnostni postopki tako pomembni. Ne. Tudi, če jih ti tisočka že ene te iste delov na pamet, jih razumeš in bolj ceniš. Ne. To je tako, v letalstvu pravijo, ne, da se, ko priješ v aviacijo, imaš dve vreči. Ena je vreča znanja, ki je prazna, druga je vreča sreče, ne, ki je polna. In ko priješ do penzije, ne, je fajn, da je sreča, vreča sreče polna pa znanja tudi. Ne. Mene naprimer zmrtko fascinira v letenju, ker se nikoli ne moreš, ne vem, 100% pripraviti. Ne. Vi se naprimer na kakšne stvari, ki jih ne moreš predvideti vremenske, pa to pripravljate v simulatorju. Ne. Ampak je to dosti realno tudi pravi situaciji. To, kako se s tem soočate piloti? To v bistvu na vreme se ne pripravljamo na simulatorju. Ne. Se pravi, letalci, ki letijo ali pa letimo v prometu, tako na prometu, hodimo na obvezne simulatorske vaje. Na tem tipu letala, kjer sem jaz zdaj, pa na operaciji, ki jo jaz zdaj upravljam, mi ni to več potrebno, ampak recimo potniški pilot, ali pa ko sem letel še v Adri, smo imeli dvakrat na leto po dve tako imenovani sekcije, ki so trajale 4 ure, spravi 8 ur, 16 ur v enem letu, ker smo vadili samo izredne postopke. Ne. In tu je smisel, zakaj se hodi na simulatorje, zato da se ti neke izredne situacije, kot so odpovedi motorja, nekih sistemov, ki se jih vadi, do te mere pride v kri, da ko se kdaj v resnici zgodijo, da imaš ti, da so ti stvari jasne, da ne delaš stvar prvič. Ne. Kar se vremena tiče, je pa dejansko izkušnje, več časa, ko letiš, bolj ti je jasno vreme, bolj razumeš vreme in razumeš, kako se bo dogajalo. Za nas so, se pravi, nevihte najbolj neprijetna oziroma najbolj tudi nevarna za sam polet. Za ostale stvari, kako se ti pripraviš, ti imaš tudi na tam malo med letenjem nekega majhnega športnega letala, pa letenje potniške, ali ta v mindsetu ne bi smela biti nobena razlika. Ne. In vedno med drugim konkretno, pred vsakim letom, to čisto pred vsakim letom, naj si bo enočlanska posadka, se pravi športno letalo, naj si bo veččlanska posadka, se pravi pilot, kopilot, se načeloma mora opraviti tako imenovani varnostni safety briefing. V tem briefingu še enkrat sebe pa kolego, če sta v dvočlanski posadki oziroma sam sebe zbriefaš, če si v enočlanski, kaj bojo te prve stvari, če bo v primeru vzleta šlo kaj narobe, zakaj v primeru vzleta, ker je vzlet pa pristanek sta dve najbolj kritični fazi letenja. Ne. Na vzletu si ponovadi blizu maksimalne vzletne teže,
majhne hitrosti so motorji, spet celo letalo je, kar se tiče motorjev, obremenjeno do konca in možno, da se bo kaj zgodilo največja takrat, majhna višina in, ne, in je prav, da imaš ti prve, prvi niz odgovorov na vprašanje, op, zdaj pa nekaj šlo narobe, moraš imeti že narejene. Ni časa, da se zdaj nekaj zgodi, ne, odpovej motor, da pa ti razmišljal, kaj bomo zdaj. Ne. Ampak je procedura že znana in zbrifana s kolegom, zato da pride v kri. In to je med drugim, kar se navezuje na prejšnje vprašanje, ne, kako se tudi moj spremenil, oziroma gledanje na to. Je to, da tudi, če se tebi ne da, da rataš toliko profesionalnost, ampak ta profesionalnost se jaz se ne razumem kot zato, ker si ti zdaj poklicni pilot, pa moraš profesionalnost se vedeti. Profesionalnost pomeni, na kakšen način ti sprejmeš določen let in odgovorno za njega. To je lahko tudi en ultra lahko letalo, ravno tako moraš biti profesionalnost. In profesionalnost je v bistvu, da si ti toliko discipliniran, da tudi če se ti ne da, da boš neke procedure, tako imenovane checkliste, to so kosi papira, ker je za vsako odštartanje motorja, do voženja, do vzleta, so navodila, kaj moraš narediti. Zato, da ja ne bi kaj pozabil, če tudi veš to na pamet, sred noči, v polnoči jo boš zbrbljal, ampak še vedno jo bereš. In to je ta profesionalizem, o katerem govorim. Ne, recimo neke procedure, ki se jih že tisočkrat, milijonkrat odletel v ljubljansko instrumentalni prihod, je profesionalno in prav, da še enkrat zbrifaš sebe, kolego, kako boš to odletel, pa v primeru, da ne boš pristal, kakšna bo procedura. Zato, ker je pomembno, da ko pride do težav, ne, da imaš že nek načrt, ne, izhoda iz sile. Seveda potem obstajajo tudi, se pravi, imaš tako imenovane emergency procedure by heart, ki jih moraš na pamet znati, to je par takih res pomembnih, potem pa vedno sledi tako imenovana emergency checklista, se pravi, lista del, ki boš naredil v primeru bilo katere napake in potem greš še enkrat po tej. Bereš pa. Ja, v enem vašem intervjuju sem zasledila, da najbolj kritično, no, kar je bilo, da je bilo neka nevihta, kjer niste mogli pristati in potem je že primankovalo gorivo. Ja. Ne? To so. Mislim, mi vsak let je tako narejen, jaz niti na tipu letenja, ki ga zdaj upravljam, je res čisto se nameni, da se odločim, koliko goriva bomo vzeli. Nimam, bom rekel, strokovnega šefa za mano, ki bo me vprašal, zakaj si toliko vzel, zakaj nisi, ali bo šel. Imam to prvico in me noben vprašal, če reče, jaz ne bom tega leta opravil, ker smatram, da ga ni varno. Ni varno, ker se lih navezuje na to vprašanje, je predvsem vreme. Ne? Mi nikoli kot pilot ne greš, oziroma ne bi smel jeti na neko destinacijo, če ti nisi prepričan, da boš lahko v nekem časovnem obstaja točno določena pravila. Recimo poklicem v prometu, mora biti v pasu uro pred pa uro po načrtovanem pristanku na neko destinacijo, mora biti to vreme toliko dobro, da ti bo zasiguralo pristanek. Če je ocena vremenska, da se ne bo dalo pristanek, moraš imeti tako imenovano alternacijo. Alternativno letališče, kamor boš pristal v primeru, da ne boš mogel zaradi takih ali drugačnih razlogov na destinaciji pristati. In temu primerno se jemlje tudi gorivo. No, v prometu, sem že rekel, je zelo strogo določeno minimalna količina goriva. In mi smo takrat, se spomnim, še leteli, z Adria je posojala letalo za Swiss Airlines in smo se vračali po štirdnevnem letenju iz Ciriha pa kamorkoli smo leteli domov. In to je, se pravi, kome čakaš, one, konc je tvoje smene, ne, šihta bi rekli, rudari, ne, gremo domov.
In vedno hece pa v tem, ampak takrat je bilo meni tudi, ne vem, neki šesti čut, ne vem, neko intuicijo. V Cirihu je bilo gorivo dražje, koliko ti je bilo v Ljubljani. Smo ga vedno tankali minimalno, da je varno z vsemi, da smo pokriti. Takrat ne vem, kaj je bilo, ali sem bil trujen in smo, dajmo kar malo več goriva natankati. Vremenska napoved pa ni bila nič posebnega. Bilo je sicer, obetalo so se neke nevihte, ampak take lokalne, se pravi, ni bilo frontalnih neviht. Ne. In se vračamo domov in se že tle, ko prihajaš čez Alpe, blizu Ljubljane, že malo poslušaš frekvenco, da vidiš, kaj se dogaja. In že slišim kolege, ko se pogovarjajo z dispečom, da je, jaz sem pa že komaj pristal, lih mi je ratalo. In se je tako iz Škofje Loke, se je, ko se je delal nevihtni oblak, ki je hodil točno čez smer pristajanja. Ne? In po nevihtah se pač ne pristaja iz takih in drugačnih razlogov, ker je nevarno zaradi toče, zaradi turbulence, udara, strelj in tako naprej. In se je v redu, vse to bo hitro minilo, pač nevihtica gre, bomo počakali 15-20 minut in se umaknemo nekam na točko čakanja, več nas. In to je tako trajalo, 15-20 minut, jaz vidim, se še kar rojeva se celica na Škofjo Loko in šiba dol čez letališče v Kamni gorbu. To že ne pol ure, pa vezi s kolegom že malo začneva računati, koliko imava še goriva, se kot imamo malo poslušati vreme Zagreb, se pravi, poslušamo, imaš tako imenovano ATIS frekvenca, to je avtomatizirana posneta besedilo, kakšno je vreme, kje razteza je uporabi, in poslušamo. Zagreb nam je bil tako vedno alternativno, pa noč je bila že večer, se pravi, Maribor je že zaprt, Trst je odprt sam do ne vem kjer ure. In tam isto nevihte, nevihte. Pa smo rekli, da poslušaj Rijeko, isto nevihte. Trst je bil en kolega, isto je čakal, tam sem bilo enih pet avionov, ker sem se čakal, da se bo vreme izboljšal, vreme na alternacijah je bilo pa tako, da nisi več nikamor mogel jeti. In mi počasi smo že prihajali do te točke, nevihte so se sicer že malo zmanjševale, Trst se je popravil do te mere, da bi se dalo pristati, ampak ni tako, da bi bil ti čisto 100% siguran, da je vreme, pa mi rečemo kavo, se pravi, ceiling invisibility je ok, vreme ni oblaka, lahko vežeš pristav. In rečem kolegu, le, mi imamo sam še goriva, da proba pristati, pa šiba tu Trst, ni več druge. In načeloma, če bi imel še goriva, bi počakal. Ampak smo naredila risk benefit, tako imenam Fordek, to je ena. Algoritem, ki ga pilot v primeru, da se odloča za določene stvari, gre en tak proces skozi, se klej, morava iti, nevihtni oblak, če bova pristala, bova pristala, če ne mora pa sam direkt za Trst, pa tam bova pristala na zakonskem minimumu goriva. In nam je ratalo bolj pristati. In se spomnim, ko sem tam čakal, se pravi, že sem se že videl doma, kako jem večerjo, jaz pa še vedno v avionu se prav, aj meni tega treba. In so tevi trenutki, ki se rečeš, vsej, ki je veljala, piloti so res, še v prometni piloti, pa piloti poslovnih letal, je njihova plača zaslužena realno v par takih trenutkih. Par takih dogodkov imaš na leto, ker si ti zaslužil si plačo. Vse svoje znanje, ki si ga pridobival in izkušnje, si jih lahko fokusiral na tisti trenutek. Si ko, kaj meni tega treba? Tle si, ker se zaveš, in to sem imel par takih trenutkov, ko se v zraku zaveš, da ni, da mora biti rešitev, ne, da moraš nekaj, da pristati moraš. In se reče, aha, ok, je, ni to sam, da letiš, pa gledaj sončne zahode, ampak je. In tak občutek ponižnosti takrat, ne, in te tako res prizemlji, da in se potem še naslednji še bolj pripraviš. In vsake take izkušnje ti dajo tako, če gre karijera normalnega letenja, tako stopnica po stopnica, ti take izkušnje
preskočiš 20 stopnic. Ne? Mm. In več, nažalost, več ko imaš takih nekih napol kritičnih situacij, prej si zrel, ampak mi se želimo delati korak po korak, ne preskakovati stopnic. Ja, moram reči, da med mojim bivanjem na Japonskem 4 leta sem bila tam, ne, se pravi, da sem kar veliko koristila letala, ne. Sem se vedno počutila zelo varno, pa še danes, no, nekako najrajši, če možnost uporabljam letalo, no. Se je, to tako, je zelo varno. Ja, zelo, ja. In tudi mislim, da bi vsak aplavz na koncu, ko smo pristali, res zaslužen za pilote. Ne. Sigurno so bile kakšne izjemne situacije, ampak res mi potniki niti ugotovili nismo. Ne. Tako da res posadka, ne, cela ekipa to zelo super shendlate, ne, da ni res panike. Pa še nekaj zanima, ne. Zdaj pač tehnologija se zelo hitro razvija, ne. Seveda to vpliva tudi na letalstvo. Ne. Zdaj veliko je govora o teh avtonomnih vozilih, avtomobilih, ne. Pač dobro, se na letalu že porabljate, ne, pač avtopilot, ne, to je že nekaj časa, ne, ampak kako je pa, je možno, da bi kdaj bilo pa prav tudi vzlet in pristanek brez pilota? Dejansko letalo, ki sem ga letel pred trenutnim letalom, je imelo to je Boeing 787, on je imel že izprogramiran, on je bil sposoben samo zleteti, pa sam pristati, se pravi, tako imenovan autoland. Kar hočem povedati, tehnologija obstaja že, da se to izvede. Jaz mislim, da vsaj, kar se tiče potniške aviacije, da tega ne bo nikoli, ker ne boš ti potnika imel, ker vsak hoče imeti od spredi nekoga, ne, ki, kaj problem tehnologije pa človeškega uma, ne, da recimo konkretno imamo mi, se že dogodili, na simulatorih, ko smo vadili, je bil ne vem, inštruktor je dal odpoved nekega sistema, ki je bil vezan še na drugi sistem in si dobil tako imenovane ICAS sporočila na tem monitorju, kaj vse je odpovedalo. Ponovali, ker je neki sistem odpovedal, si dobil več sporočil. Če sta dva sistema odpovedala, si dobil še več sporočil. Tehnologija, računalniška ali pa umetna inteligenca ni sposobna, še in dvojim, da bo kdaj sposobna ločiti, kaj je povezano, kaj je vzrok, kaj je posledica, kaj je in reševanje tega problema. Kako se ga boš ti lotil reševati in ko boš prišel do zapleta, se uporablja neka logika, izkušnje, ki jih imaš, ki si ne predstavljam, da bi sistem to bil sposoben kdajkoli narediti. Plus to, jaz dvomim, da bojo potniki imeli željo sedeti v avionu brez da imajo možnost. Čeprav že zdaj obstajajo tudi letala, ker je, ampak to je recimo ta Cirrus Vision Jet, to je manjše, na pol poslovno letalo, reaktivno, šestsedežno, športno letalo, ki ima že možnost tako imenega autolenda. Če se pilotu kaj zgodi, lahko potnik pritisne gumb. In letalo pristane na najbližje letališče, samo zvleče kolesa, brzine, zakrilca, ampak v ozadju sem vprašal, kako ta sistem deluje, v ozadju imaš ljudi na zemlji, ki se skupaj to skontrolirajo. Se pravi, ni še vedno je človek, ki skomunicira s kontrolo letenja sistema in tako naprej. SUV, te avtonomi pa že obstajajo, ne. Se to je to, jaz vidim, da se bo to zgodilo v smislu teh, kar hočete, tako imenovane taksije v velikih mestih, ne, da se šti vsedil v en avtonomno vozilo, ki te bo dvigalo na 5000 metrov, ampak na neko tako normalno višino, ampak dokor bojo odzadi bo pa vedno sledila, ne, še zakonodaja, ne, ti že lahko narediš en nek izum ali pa neko stvar, ki mora pa odzadi zakonodaja pa vedno zamujen to leta. Mi bi zdaj že lahko imeli
ne vem, jaz bi lahko prišel s projektom, karikiram avtonomni taksi, jaz bi rad uvedel linijo, rad bi pač v Ljubljani imel taksi, ki bo se dvignil na 10 metrov pa te odpeljal kam, dokaj ne bo zakonodaja odzadi, ki bi to dovoljala, to ne bo mogoče. Ne. Zaenkrat sem vesel, no, da tehnologija nas ne bo toliko prehitela. Ne. Jaz tudi me zelo zanima, zelo podpiram tudi nove tehnologije, umetno inteligenco, nimam strahu, ne. Nimam strahu, na primer, se voziti v avtonomnem vozilu, niti v vlaku, ne, da pač ni tam nikogar. Letalo pa ne bi šla, brez pilota. To pa sigurno ne bi mi bilo, ker če si zdaj projiciram, no, da bi v tem pač bil napovednik, no, danes pa ni z nami pilota, veš pa. Zato, ker ne, to je ne bi šla, letalstvo ne bi jaz dostkrat razmišljam, zakaj je, človek se je odvedno želel leteti, ne, in ni mogel leteti, ni bil ptič, ne, lahko si se lahko si plaval, lahko si tekel, lahko si vse delal, samo letel nisi. In ta fascinacija nad letenjem že od prav človeka, ne, pa potem, kako je že Leonardo da Vinci poskušal svojimi modeli se pognati v zrak. In ta, ko se sprašujem, zakaj je taka fascinacija še vedno, ne, v 21. stoletju do letalstva in letalne sploh. In mene še, recimo, me dostkrat slišim ta vprašanja, tako prav vidim, ko pa od starejših, odraslih ljudi, kako je biti, kako je, a se ti je že kaj zgodilo. Tako, vidim jih v očeh, da jih tako, ko da bi res astronaut bil, pa jaz res poskušam njim, to je čisto, res je enostavno, to je za ljudi narejene, za normalne, jaz sem normalni človek, nisem supermen, vsi, ki letimo, noben od nas ni nadpoprečno inteligenten, nadpoprečno zdrav, nadpoprečno pameten, ampak je stvar, ki je narejena za normalnega človeka. In z te strani ta fascinacija in ta, ki izhaja zaradi nepoznavanja, ne, mi se spomnim dostkrat, pa včasih, ko smo bordali, tako imenovano bordanje, se pravi, da so vstopali potniki v kabino, pa se je čas izgodilo, da je prišla stevardesa, da je tam neki fantek, ki bi prišel pogled kabino, pa prije še starš zraven in prije v kabino in vidi, ne, v njegovih očeh na tisoče nekih knofkov, pa lučk, pa njemu je nič ni jasno, ne. V bistvu, pa si mu z veseljem razložil, zakaj kaj služi, tebi je bilo pa to res čisto, to ni nič tazga, zato, ker smo se na to naučili in priučili, ne. Meni je bolj, če meni daš, mislim, zanimivo, daš pred pralni stroj, ne vem, če ga bom znal sprogramirati za pranje, ne. Neko letalo pa znam leteti. In v tem je razlika, ne. Mislim, razlika, da ljudje imajo fascinacijo, ne razumejo, še vedno se to tretira tako wow, in zaradi tega ne bo še dolgo, dolgo časa letalo brez pilota. Ja. Vse vojaška so že te brez pilota že obstajajo, operativna, civilna pa zelo, zelo dvomim. No, kakorkoli, meni se še vse zdite, no, piloti, pilotke, mi je neka ta posebna neka usklajenost vse in telesa pa uma. Primer, če si na cesti, ne, če kakorkoli, s kakršnega koli vzroka, ki ti karkoli odpove, nikamor ne ušpadil. No. Tist mi je pa vse in si pa v zraku, tam pa res ne smeš odpovedati. No. Tako da meni je kakorkoli, no, ste mi izjemni, no, kar se tega tiče res. Nekaj res mora biti posebna usklajenost tudi telesa, uma, duha, res pa sej, je, tega, no, pa tudi drugače kot na zemlji. Neka, to pa je v tem kontekstu, da obstaja neki minimalni kriterij zdravstveni, psihološki, tudi neko znanje moraš dokazati, se pravi, da priješ do prvega samostojnega leta ali pa do licence. Moraš imeti v glavi poštimano, zdrav moraš biti, pa lih neumen ne smeš biti. Ja, ne more kar vsak. Že tu je po neka selekcija na začetku. Res imate izjemne izkušnje, leta izkušenje.
In me zanima, kako pa to prenašate naprej, kakšna je vaša vloga mentorstva. Nekaj časa ste tudi vodili Adrijino šolo, ne? Če lahko kaj več o tem veste. Ja, to moje mentorstvo je bilo v bistvu, spet se vračam na čas Adrije, ker sem tudi delal kot inštruktor na tem letalu, na katerem sem letel. Tam sem imel dejansko, tvoja naloga je bila kot inštruktor, mentor, da to učiš. Ne? Tega ni več toliko, jaz še vedno, če me kdo vpraša za mnenje, za nasvet, mu z veseljem pomagam in svetujem, mentoriram, tako ali drugače. Ampak tako, ko smo se spet na začetku oddaje pogovarjali o tem generacijskem naskoku, jaz se spomnim sebe, ko sem bil na neki začetni poti, kako sem jaz silil te moje vzornike in starejše pilote že v aeroklubu, ko sem hotel, ker me vse zanimalo, izkušnje, znanje, jaz sem bil tisti, ki sem silil v njih in iskal znanje. Ne. Tega ne vidim več toliko v tem kontekstu, da bi, ne vem, nekdo vprašal. Me sprašujejo predvsem o teh kariernih odločitvah, kaj ne naredijo, ampak tako o samem nekem znanju, da bi mi jaz prinesel tega, ni, mogoče ni več toliko, kot tudi jaz več v aeroklubih naletim, mislim, ker bi imel stik s to mlajšo generacijo novih. Ne. Kar se pa tiče letalske šole Adrije, to je bil spet en moj izziv, ne, neke moje sanje, mogoče. Spravi, to mi smo rekli mala šola. Ne. Adrije Airways je imela dve šole, malo šolo, kjer so se šolili ljudje do poklicnega dovoljenja, se pravi do vstopnice za velik avion, in veliko šolo, kjer so se pa šolili kapitani, kopiloti in tako naprej. In meni je bil, ker sem jaz bil, že ko sem letel v prometu, še vedno sem imel dosti stika z tako imenovano malo aviacijo, s temi športnimi avioni jedralnimi. Nisem nikoli zgubil kontakta, še vedno sem letel male avione, ker sem vstopil v svet letarstva kot želja po letenju. Ni bil mali avion meni samo stopnica do velikega, ampak je bilo to povezano skupaj. Ne. Tudi letenje z malim avionom se ne more primerjati z velikim, ker je tam je vse procedure. Ne, tle, mali avion ti pa več svobode omogoča, ker sem jaz rad letel, sem to svobodo pač doživljal bolj na te malih avionih. Ne. Na te velikih, če pa že moram delati za denar, bom pa rajš, kot da sedim v pisarni kot strojni inženir, rajš sedim gor v avionu. Ne. Ta je bila moja, to je bila moja logika. Ne. Ko so me spraševali, ker tudi nisem nikoli maral, da se je delilo kao ti na une, uni leti neki mali športni avion, ti pa da se letiš te velikega. To nima nobene veze. Ne. No, adrijsko šolo sem se pa lotil spet z nekim izzivom, ne, ker je bila predtem, to je bil nekak zaprt sistem v Adri, ker so hodili se šolati samo ljudje, ki so imeli željo kasneje v tem podjetju tudi delati kot kapitani, kopiloti. In to je že tak, že tam je že bil že zelo izrazit kapitalistični sistem v smislu, da mora vsak sektor v firmi sam sebe živeti. Ne, in je bilo do tega, da so rekli, ok, še zdaj spomnim Tomaž Jamšek, to je moj, ki je bil moj inštruktor tudi na potniškem letalu, je rekel, Primoša, imaš ti željo, mi bi vodstvo razmišljalo, da bi to malo šolo zaprla, kar je nerentabilna, tri aviončke smo imeli, bi ti to, ker vem, da te zanima, pa si v tem prevzel in sem rekel, le, dajmo probati. In potem smo iz nekega takega zaprtega sistema se odprli na zunaj. Prvi smo si lahko prišel na šolenje, tudi če nisi nikoli imel želje, da bi šel na strojni faks, pa karkoli. Zelo smo malo odprli v tem smislu, da smo malo sprejeli druge ljudi. Ne. In na ta, in v tem kontekstu sem se jaz ogromno naučil, ker sem spet iz nekega letalskega znanja, strogo, ko sem bil, moja strokovnost je bila relativno ozka, sem se mogel naučiti od druge veščine, veščine vodenja, ki mi nikoli ni naučil, kako se obnašati kot vodja. Ne. A moram biti strok šef, a moram biti liberalen, prijatelj, kako, in sem se to naučil. Naučil sem se nekih poslovnih
ne sposobnosti, ampak poslovnih odločitev. Ne. Tako da mi je dala ogromno nekih izkušenj, na, ne tako direktno vezano na, na letalo, ampak na druge stvari. In sem vesel, da sem potem to dal in ko sem videl, da sem prišel do nekega, da mi ne daje več takega, da mi ne nudi več toliko znanja in užitka, sem se umaknil, pa so potem drugi prevzeli. Ne. Potem je prišel pa, potem je prišla pa pandemija, COVID, ki je za nekaj časa ustavila svet, če tako rečem. Ne. Veliko stvari se je takrat spremenilo, ne. In tudi v bistvu vajna pot, ne, se je takrat spremenila. Ne. V bistvu takrat ste prišla na idejo, na neko drugo kariero, seveda povezana z letalstvom, ne, in sicer izdelovanje pohištva. Lahko kaj več o tem povesta? Štijeva začela. Pa ti si bil inicijator, tako da kar izvoli. Takrat sta se že poznala? Ja, pravzaprav, se pravi, bila je pandemija, vsi smo imeli malo preveč časa. Jaz sem se želela naučiti fotografirati. On je izkazal neverjetno znanje in talent v tem, tako da me je pravzaprav malo izobraževal o fotografiji. In v tistem času je on začel izdelovati to svoje umetniško pohištvo. Jaz sem ga vprašala, zakaj pa nimaš spletne strani. In tako se je priključil njegov brat in pravzaprav smo tako začeli. Ne. Zdaj, zakaj se je on odločil to delati, bo pa Primož povedal. V bistvu, tisto je bilo leto 2019, je moja karjera v Adri končala, ko se vemo, da je šla v stečaj. Dobil sem drugo službo in potem je prišla COVID, ko ste že rekla, in je letarstvo pa turizem sta najbolj občutila to. Ne. Nisem bil lih nekje na sredi šolanja v tej novi, na novi karieri, ker so nas v tujini pač rekli, ok, fantje, tako je, ne vemo, koliko časa bo to trajalo. Lahko grete domov, vas bomo poklicali. Ne. To vas bomo poklicali brez datuma. Ne. In takrat res nismo, jaz se spomnim, pa to bo trajalo mesec, dva, kaj pa je to. In je to kar trajalo in trajalo, noben je bil pripravljen in sem jaz v nekem trenutku ostal brez službe. Ne. Nisem imel rednih prihodkov. Že prej sem pa jaz to in malo hrček, malo nabiral te stvari. Ne. Tam v Adri tehniki so vedeli, da mene to malo zanima. Zanimalo me pa že preden sem se tega lotil. Mi je bilo všeč, ko sem rekel, jaz bi imel pa to doma, no, tako misel, tako špegu. In sem jaz to kar malo na mezi, so oni vrgli stran, kontener so dali meni in sem imel tam v kleti kar en kup teh stvari. Potem je prišla, ko smo rekli, pandemija. Preko skupne prijateljce smo se mi spoznali. Kot je Eva rekla, imela željo po fotografiji. Jaz sem imel nekaj fotografije, sem rekel, Eva, vse imaš smisel, ampak lej, a lahko probaš tako, tako. In se jo potem naučil in potem je ona meni povedala, da ima pač rada, da jo zanima letalstvo. Potem sem rekel, zakaj ne letiš? Ona meni, zakaj nimaš internetne strani? In se tako, ne, ona meni usluge, jaz ni usluge in sva se tako potem nekako najdla. Ona potem videla, da jaz to izdelujem. Bilo je všeč. Jaz sem pa mogel nečesa živeti in sem naredil neko gledalo, ki je bilo prodano parih dneh potem, ko sem ga objavil. Sem rekel, mogoče se pa tega res da tudi malo preživeti. Ampak ustvarjanje teh stvari nisem primarno, ker je želja bila že preden, sem mogel tega tudi malo kaj preživeti. Ni bila toliko vodena s finančnim delom, kolikor s to mojo željo, da iz nečesa, kar je meni lepo, nekaj naredim. Mene je bolelo srce, ker sem videl en kos letal, ki je že sam po sebi lep, ne? Da se konča na nekem smetišču ali pa da se ga razgradi.
In tako se je začelo v bistvu s to željo, s to prvo uspešno prodajo, nekaj nisem vedel, le se mogoče se da in sem potem dubil jaz ta zagonok je na mesto, da bom pa zdaj celo pandemijo kombi vozil pa ne, nekako poskušal preživeti, ker v moji glavi se je takrat letalska karjera skoraj že končala, ne, ker je bilo vse to je to in sem mogel iskati alternative, kaj bom počel. In tako, dajmo probati to in nekako je potem steklo to celo stvar. Vsekakor se mi zdi, da tudi kar veliko ljudem pač ni vseeno, kako se oblikuje dom. Ne. Tam preživimo kakorkoli kar veliko časa. Ne. In nismo vsi, da bi zdaj imeli kar neka industrijska proizvodne produkte, samo IKEA. Ne. Nam je tudi pomembno, ne, kaj imamo v stanovanju. Ne. Vzbudi posebne občutke, primer umetniške slike, kipi ne, in tudi to, kar pač vidva izdelujeta, je tudi pač izjemen nekaj doprinos v našo hišo, v stanovanje. In meni je tudi izjemno zanimivo, kaj ustvarjata, ne, sem si tudi pogledala vajn blog, ne, izjemno bogat blog imasta, ne, in mi je še posebej v oči padlo tudi, padel oči članek o pilotki Veroniki Žunič, nam lahko kaj več, Eva, poveste o njej, kaj ti, kot sem že omenila, ne slišim kaj veliko te ženskih pilotk, ne, To je ena zelo posebna gospa, ki nas je pravzaprav kontaktirala najprej zato, ker si je zaželela naš izdelek. In sva bila izjemno počaščena, zato ker je naročila veliko konferenčno mizo iz trupa letala CRJ 900, za katero in smo jo izdelali za njo. Ne. Taka res velika, krasna miza, jo prinesli v Zagreb, v njeno novo pisarno in preko pogovora z njo, ker je izredno skromna gospa, smo prišli do tega, da je pa ona v življenju dosegla veliko in sem dobila željo, da naredim z njo intervju, ker ta letalski blog, ki ga pravzaprav pišemo, je namenjen temu, da najdemo tiste ljudi v letalstvu, ki nas inspirirajo. Ona recimo je posebna v tem, da je bila rojena v Afriki, belka rojena v Afriki, oče je prehitro umrl, ona se je navdušila za letalstvo, šla v Veliko Britanijo, delala tri službe, da si je lahko plačala letenje v Južni Afriki in potem, ko to dokončala, ko je dobila licenco, je prosila kapitana v Air Malawi, da jo vzame v službo, ker je bilo zelo težko, prva belka, prva pilotka in je postala prva kapitanka pri Air Malawi, predsedniška pilotka in si potem naprej utirala pot kot prva kapitanka pri TransAsia Airways in potem tudi pri Vietnam Airlines, kar je bilo za tiste čase, ko je ona si utirala to pot velika stvar. Ne? Tako da je lahko potem zdaj tem puncem, ki to delajo danes, ravno zaradi takih žensk, lažje, ker so se mogle toliko bolj dokazati. Za vse več pa predlagam, da si gledalci preberajo blog. Bomo tudi dali bomo tudi objavili link do vašega bloga. Res priporočam vsem, da pogledate, ker izjemno zanimive objave, zelo poučne, tako da zelo tudi upravljata res plemenito delo, da pa širita znanje, vedenje o aviaciji. Ne. In tudi ta vajn projekt res je celovitno, tako da mi je, ker sta res oba profesionalno z tega področja, potem še ta umetniško pohištvo, tehnološko umetniško pohištvo, res nekaj unikatnega, jaz takega še nisem še zasledila, tako celostno se. Pa se to je tudi, če razmišljam, vse nismo edini na svetu, ki izdelujemo pohištvo iz letalskih delov, ampak tle sva pa mi dva se odločam, mislim, zasluga za blog gre čisto Evi, ona se res potrudi, jaz si svetujem in se skupaj odločil, ampak recimo, da jaz dam idejo, s kom bi bilo fajn narediti intervju, ampak potem, ko dobimo to idejo, so ona res zelo lepo pripravljeni izvedece v projekt. Ne. Tako da zasluge grejo blog Evi. Kar se pa tiče ostalega, mi smo se odločili zaradi tega, ker ideja o blogu je bila pa njena. Ne. Se je v redu, super ideja. Lepo si se spomnila, zdaj pa sprovedi, ne, to je bil pa moj mal šefovski navodil, ampak je
Jaz se sploh nisem imel neke ideje, da bi ta blog delali. Ona je pa videla tle, zato se mi zdi ta najna kombinacija fajne, ker je ona meni z blogom, ker sem jaz bil spet malo preveč fokusiran v izdelovanje pohištva, ona pa je rekla, dajmo narediti blog, da bomo malo drugačni, da bomo malo širili tudi to idejo, ker nismo tipično podjetje oziroma blagovna znamka, ki se ukvarja z izdelovanjem nekega produkta, ampak gledamo širše, v smislu, dajmo malo izobraževati, dajmo malo pokazati, tako kot je Eva rekla, ljudi, ki imajo kaj za povedati, pa niso imeli še priložnosti izraziti, ker imajo res kaj za povedati. Ljudje, ki imajo ponovadi kaj za povedati, jih moraš loviti. Ne. Niso zelo, nimajo želje po izpostavljanju. Ja, imajo pa ogromno stvari fajn za povedati. In tako da smo s tem blogom potem res naredili en tak, naša internetna stran je zelo zanimiva tudi za tistega, ki mogoče ne bi nikoli kupil pohištvo, pa ga ne zanima. Ima pa ogromno informacij, ki jaz upam, da bo enkrat v prihodnosti iz teh zgodb tudi kakšna knjiga nastala, ker bi bilo škoda, da se zgubi, ker so res dobre stvari noter zapisane. Ne. In tle je tudi naša drugačnost, ne. Tudi recimo kot zanimivost, spet Evina ideja bila, da ne njej, ne meni, ni vseeno, kaj se dogaja okrog nas. Ni nam vseeno za stanje planeta, za oba imava rada živali, oba, bomo rekla, imava zelo nek odnos do vsega. In smo se odločili, da recimo z vsakim prodanim kosom pohištva posadimo drevo v to čas. Se pravi, da naredimo eno še malo večjo zgodbo, pa bo Eva malo več povedala o tem. Naših drevesih, ki je že kar nekaj, ne? Ja, ene par smo jih že posadili, sicer jih sadimo v Tanzaniji preko enega podjetja, ki se s tem ukvarja, ampak gre za ravno ta, ne, upcycling, recycling, zato da zaključimo celoten krog. Zato da to letalo, ki je tako tok časa letelo, ki smo ga vzeli, k sebi ga predelali, da pa potem damo piko na i še z enim novim drevesom, ne. Se pravi, da se v vseh smislih pri nas zaključujejo in vzpostavljajo krogi in kroženje. Naj tukaj tudi povemo, da bo tudi razstava vajnih del pohištva, no, posebnega pohištva tukaj v Tehnoparku Celje v oktobru. Ne vem, da sta tudi mene tako prepričala, ne, ker jaz sploh ne morem reči pohištvo vajne, se mi zdi, to ni, ne. To je res nekaj več, ker ima res eno posebno zgodbo, ne. Zadi ni kar en kos, ne. In posebna zgodba vidva v bistvu dajeta, ne. Ker res letalca, no, prava, tako kot sem že začela, ne. Tudi na govoru, no, iz knjige Galeb, ne. V bistvu celostno ustvarjate, no, tako da je res to posebno, kar izdelujete, ne. Sploh pa tudi to reciklaža, trajnost, no, na kar se tudi nanaša vajne delo, ne. Me pa tudi zanima tale razlika med recikliranjem, recycle in vreč vrednostim recikliranjem upcycle, ki ga uporabljata. V bistvu, najbolj enostavno je povedal, recikliranje je recimo kos letala, reč krilo, bi ga reciklaža bi pomenila, da bi ta kos aluminija pretopili pa iz njega naredili pločevinko pijače. To je recycling, se pravi iz materiala nastane nekaj drugega. Upcycling, ki ga mi izdelujemo, in ko se ga mi predstavljamo, je pa, da iz nekega kosa, ki je že sam, se pravi, kos letala, ki je že sam po sebi zanimiv, če pa ni zanimiv, ga bomo pa mi tako naredili, da bo zanimiv, pa mu dodamo vredno z našimi dizajnerskimi prijemi in vstavki, in ga dvignemo na višji nivo. Ne? Se pravi, dobi neko drugo funkcijo. Če je bil prej, ne vem,
ta pokrov spinner propelerja, to je ta stožec na letalu za Eliso. Njegova funkcija je bila, pa to je čisti aluminij, ki bi ga čisto enostavno pretopili in dobili pločevinko Coca-Cola ali pa neke druge pijače ven, mu mi damo drugo funkcijo, se pravi, maže neko predispozicijo, da bo iz njega nekaj ratalo. Ne? In se je izkazal kot odlična podlaga za te naše mizice. Potem je pa od dizajnera oziroma onega, ko to dela, koliko se bo prvoščil, koliko bo maksimiziral funkcijo te stvari. Ne? Mm-hmm. Ker imaš, in tle tudi v tem pogledu sva mi dva drugačna, ker jaz hočem biti, oziroma mi hočemo biti drugačni od ostalih. Ne? Sicer se neke ideje pogledaš, da veš, kako so se drugi nekih tehničnih rešitev lotili, pa bežimo pa od tega. Jaz znalaš nočem narediti nekaj, kar sem že videl, ker, pa ne zato, ker ne bi rad kopiral se. Neka stvar, ne vidim nobenega problema, če je neka ideja dobra, da jo ponoviš, ampak ker sem ugotovil, da če hočemo biti res drugačni, do te drugačnosti boš prišel sam s svojimi idejami, ne? In svojimi pogledi in moraš se truditi. Ne? In v tem kontekstu recimo upcyclinga, recyclinga imamo mi največ dva tipa. Ne? Z lesom delamo, z teh starih letal, predvsem kosi, krila, trupa in tako naprej, ker jaz zelo uživam, ker mi je les tak, jaz sem se zelo sem se mogel naučiti, ne, kako pravilno zbrusiti les, kako ga polakirati, kako ga potem zaščititi. Ker si, bom rekel, manj, oziroma bolj si omejen, kot z nekim aluminijskim delom, ker tam lahko vrtaš, lahko ga malo premijel, lahko les je pa taka, kakšen je, tisti mu moraš ti dodati vrednost z neko res drugo idejo. Ne? In prav pri lesu sem jaz, sploh ne gledam, kaj drugi delajo. In se spomnim, imela sem en kos krila enega starega povojnega letala, lesen, odsek krila in vse, kar sem videl na internetu, vsi so naredili mizico iz njega, se pravi, vodoravno so naredili, steklo gor. Mislim, to je bila najbolj enostavna, logična rešitev. In se rekel, ne, tega ne bom. In je trajalo leto, dve, se pri meni določene stvari, že točno vem, kaj bom naredil, določene stvari pa kar tam so v kotu, tam, kjer imamo stvari, so v kotu in čakajo, da bo meni svanula ideja. Ne? In tako se rekel, dajmo ga tako postaviti. In smo ga vertikalno, smo naredili take pač, eno šelf, kako se reče šelf po slovensko? Polička za whatever. In je to meni najljubših izdelkov, ko sem rekel, ki je bil drugačen in res lep. Ne? Ampak tak izdelek tudi išče prav svojega lastnika. Ne? In to je, zdaj sva vedno ugotovila, da vsak izdelek ima nekoga, ki si ga res želi. Samo on še ni najdel nas, da ga bi videl. Ker vse te izdelke, ker so dobili nove lastnike, mi pravimo, to je pa ono, kar mene še najbolj nadušuje, ne, to. Da ti eno stvar, ki je dejansko, nima neč funkcije, za katero je bila narejena, vidiš, kupiš, in iz nje nekaj ustvariš, uložiš čas in denar in mu postaviš neko vrednost in da je ta tvoje delo pa tvoj izdelek, ki je bil prej samo v možganih, pa je zdaj tam, pa je bil tle nekaj, da je pa tle čist nek drugega in da dobi lastnika, ki mu je toliko všeč, da je to pripravljeno, to je pa meni ta ono končno zadovoljstvo, ko rečeš, evo vidiš, so ljudje, ki znajo to ceniti, ki prepoznajo v tem
željo, da bi imeli to doma. Ker dom je vseeno dom, v dom ne spustiš vsakega, ne kupiš vse. In potem sem jaz tla, pa skupaj zelo, zelo počaščena, včasih je tako res, wow, nam je v čas, da se je nekdo odštel denar za to in ga postavil. Ker ponovadi ti naši kosi so neki, niso tam v nekih kotih, ampak se jih postavljajo, tako da so nek center. Isti je to nek tehnološki spomenik, pač del letala. Ja. Ne? To je kulturna dediščina, bogata tehnološka kulturna dediščina, kaj pač je človek ustvaril. Ne? In res imeti del tega doma, ne, je res nekaj posebnega. Ja, pa zanimivo je tudi to, ne, če smem, da je zgodba, ki jo nekako snose, on je tisoče ur, mi ne vemo, kakšnih neurih je vse preletelo, kaj je vse, mislim, je zmoglo, naredil in na koncu ima neko, mislim, ti kupiš zgodbo dejansko, ne, ki je še na koncu lepo oblikovana. Jaz sem pred leti, jaz ne vem, kakšen srečem na ključu, dobil eno glavno kolo enega svetovno znanega letala Spitfire. To je med drugo svetovno vojno, najbolj znano vojaško letalo, lovsko, ki je znano po bitki za Britanijo, ki je, ki je par eskadril teh angleških lovcev branilo celo Anglijo pred nemškimi napadi. In sem je v Nemčiji dobil. Jaz, niti, jaz sem kup, to je bilo še čist na začetku tega mojega dogajanja, sploh nisem vedel, kaj sem kupil. Kupil sem pač kolo. Ker sem, kaj je bilo letalsko in niso gotovili to Spitfire, pa ne samo to, da je bilo to neko redko, ki je imelo pet teh spolkov, tako imenovanih, in je to zelo ena redka serija bila in jaz začnem in sem se odločil, tega ne bom nič, ker mi je bilo zgodovinsko pomembno, rekel sem, bom nekaj naredil, bom tako naredil, da ne bom nič strukturalno ga uničeval, da bo tist, če bo hotel, ga lahko enostavno ne, vzame ven, ampak sem potem začel razmišljati, to sem kupil v Nemčiji, kaj celo zgodbo tega kolesa, kaj je, a je mogoče tudi ta avion sodeloval v bitki za Britanijo, ali je kaj, kako je končal v Angliji, si predstavljal, da je to, da so ga se strelili tam. Mislim, ko greš tako razmišljati, je res časih padeš v take globine noter, da je to neverjetno. Ne? In mi je bilo prav, ampak tudi to kolo je dobilo pa res pravega kupca, pravi dom je dobilo, nekoga, ki je bil zaljubljen v ta letala in mu je bilo podarjeno, kupljeno kot darilo in ko smo to nesli, je bilo tako izjemno navdušen. Ne. In to je tudi smisel, ne, da navdušuje taka stvar. Ne, kako sta pa vzpostavila trg za vaše kupce? Kje najdete, kje vas najdejo? No? Tako. Nišo je sva raziskovala kar dolg časa, se pravi, kam sploh to umestiti. Na koncu sem ugotovila, da morava vzpostaviti svojo lastno nišo in se ne ozirati okrog. Zato, ker je dejansko, kot je razvidno, to res unikatna zadeva. Je umetniško, je kulturna dediščina, je dizajn in so specifični kupci. Tako da pravzaprav seveda so naši največji kupci ali navdušenci nad letenjem ali piloti ali podjetja, ki se ukvarjajo z letalstvom, predsedniki, CEO-ji teh podjetij, mogoče tudi kakšne bivše stevardese ali pa podjetja, ki se ukvarjajo z izobraževanjem ljudi v letalstvu, se pravi, to so naši najljubši kupci, oziroma naši kupci. Tako da to je to. Jaz temu pravim gverila marketing, ker pomeni, da sem nehala gledati okoli, kaj počnejo drugi, ampak enostavno sva se sfokusirala na to, kar sva, na to, kar mava, na to, kaj naju zabava, kaj naju zanima, v kar midva verjameva in na tak način to delava. In se mi zdi, da je tudi to del te celotne zgodbe, da sva se vse naučila sama, da sva vse našla sama in to se počasi zdaj, rekla, ta odmev se počasi vrača. In nama je res velik užitek, ko se pojavi pravi kupec s pravim srcem, res ni lepšega občutka. Pa naprimer, koliko pa tukaj pustita svobode, kako bi rekla, kupcu, naprimer, ali tudi
ali skupaj z njimi ustvarita izdelek, ali mogoče že vidva naredita, pa potem ponudita. Ali je tudi to, mogoče mi imamo pa ta del, če mogoče ponudita samo dele letala, pa da mi imamo, kako to poteka? Se pravi, imamo neke izdelke na zalogi, ki jih pač delamo vnaprej. Da se pa, in tako smo imeli lih z kapetanko Žuničo, ki smo jo pa po naročilu naredili. Ne. Se pravi, ona je izrazila željo, da bi imela konferenčno mizo za njeno letalsko šolo in to je bilo to. In potem sem jaz prišel z idejami, odločila se za ta, se pravi, del trupa potniškega letala in od tam naprej je bilo pa tako deljeno. Ne. Jaz sem ji predstavil tehnične možnosti rešitve, ona se pa odločila, se pravi, izbirala. Ni bilo tako, tako bo take it or leave it, mi bomo naredili po našem, ampak puščamo seveda, če je to po naročilu, se pušča. To je ta miza, ja. Čas, ja, gledal. Večino stvari pa delamo se pravi, da jih imamo na zalogi. Imamo pa stvari, ki čakajo. Recimo imam eno res lepo krilo enega starega jadralnega letala. Enih 5 metrov dolgo, super za konferenčno mizo. Pa jih sem, da, me pa mika, da bi ga razrezal pa naredil manjše mizice in bi imel na zalogi tako, ampak mi je škoda uničiti tak lep kos, ki mogoče bo enkrat prišla želja popraševanje po nečem takem. Ne. Tako da mi smo vedno odprti tudi na potrebe kupca, ampak ponovadi prije tako, imamo v bistvu, kar sva imela do zdaj nekih popraševan v smislu je bilo, da ali smo točno vedeli, kaj hočemo, hočemo mizo, pa smo se potem pogovarjali, ali pa hočemo opremiti nekaj. Ne? In potem s tem hočemo opremiti nekaj, s komunikacijo se odločimo skupaj, kaj točno bi, ker so dejansko tri vrste stvari delovne, ali so to mizice, ali so to neki objekti, ki se jih postavlja na zid, se pravi ogledala, ure, ali so pa to neki objekti, ki sploh nimajo neke funkcije, ampak so samo lepi. Skulptura tega propelerja, turboleta od slovenske vojske in tako naprej. Tudi jaz sem tle na začetku kar na silo hotel vsak predmet mu dati neko funkcijo, pa ni potrebno vse neko, lahko je čist vizualno. Pa da potem končni uporabnik lahko hotel, v bistvu, da pustimo prostorok. Je pa mogoče tudi moja obsesija malo svetlobo, ne, mi kar se da poskušamo. Ne, se obate tukaj kvarjate s fotografijo. Hočemo, se igram jaz tudi malo z tehnologijo, tako s temi LED trakovi, LED lučmi, lahko marsikaj narediš in vidim, oziroma vidiva, kako en objekt, komu dodaš ta svetlobni element, zasije čisto drugi luči. Lik ta zadnja mizica od CR-200, ki je zanimivo z letalem, ker sem ga jaz letel v Adria Airways in zdaj spomin tej firmi, temu letalu je pač ta mizica. Kako bi lahko dejansko relativno ne enostavn objekt, enostavna mizica, kako čist za svetlobno kuliso temu rečemo, res zasije. Ne? In to je moj, ko smo se prej pogovarjali, kako še napredovati, sem gotov, da z svetlobo, z lučmi, da tle je še dost prostora, kako nek objekt, ki je že tako lep, ga res dvigneš na en višji nivo. Ne? Tako da je tle še ogromno stvari, ki se jih da narediti. Pa tudi za določene stvari še nimam tehničnega znanja, ne. To človek raste, se spomnim zdaj za nazaj, kako sem kakšne stvari. To je isto kot s fotografijo, ne. Kaj gledaš fotografije na začetku, pa kaj gledaš zdaj, ne. Kaj sem se tu s fotografijo ukvarjal, sečeš, moj boga, to sem jaz fotografiral. Tako je zdaj
stvarmi, ki sem jih leta, leta nazaj delal, se rečeš, mater, to bi čist drugačno delal. Ker imaš tehnično znanje, ker imaš rešitev, ker veš, takrat se pa rasteš in se učiš in je prav, da je tako, ne, da priješ z nekimi trial and errori do rešitve. Ne. Res vidim pri vaju res neverjetno neko to harmonijo, neko popolno usklajevanje vajnih veščin. Ne. Če bom rekla, Primož tehnično, ne, tudi strojništvo, vem, da zelo prav pride, ne, pri izdelavi vajnih kosov. Ne. Ima to umetniški duh in sicer tudi beseda, ne, sploh napisati. Ne. Mislim, ker ta blok je res izjemen, pa tudi pač zgodbe, ne, tudi da nekako vse oplemeniti, da pa še zgodbo. Res odlično sodelovanje, moram reči, res za vzor in za navdih vsem nam. Tako da jaz bi se vama zahvalila res za pogovor. Jaz sem se izjemno veliko naučila, veliko novega sem izvedela. Verjamem, da bodo tudi naši poslušalci. Bi še vidva, kaj želela sporočiti? Mislim, moje sporočilo, najprej hvala, da ste nas povabili z veseljem. Smo upam, da komu pokazali kaj novega. Vabljeni ste tu v Celje, v Tehnopark, kjer boste lahko te izdelke videli v živo. Moj nasvet vsem, ki vstopate v svet letalstva, pa vas je strah, a pa v bilo kjeri svet je sam, go for it, samo nebo je meja, tako da ne bojte se ovir, ampak z dobro voljo in energijo se da vse dosež. Jaz bi mogoče dodala še, bodite avtentični in sledite sami sebi. Yes. Okay. Hvala. Prosim.